Spoštovane poslušalke in poslušalci, dobrodošli v podkastu Gospodarske zbornice Slovenije, tokrat v ozadjih. Danes je z nami gost, eden izmed 5 letošnjih dobitnikov nagrad Gospodarske zbornice Slovenije za posebne gospodarske in podjetniške dosežke, kar je seveda tudi eden od razlogov, zakaj smo gosta povabili k nam v studio. Sicer pa je to človek, ki je v zadnjem desetletju zaznamoval ne le preobrazbo največje slovenske bančne skupine v uspešno mednarodno finančno podjetje, temveč je prispeval tudi k širši razpravi o konkurenčnosti in odgovornosti do slovenskega gospodarstva. Obenem pa v prostem času ga najdemo tudi med brajdami v vinogradih v Halozah. O vsem tem bomo govorili z našim gostom, Blažem Brodnjakom, predsednikom uprave NLB banke skupine tukaj v Sloveniji. Gospod Brodnjak, lepo dobrodošli. Najprej seveda iskrene čestitke za to, lahko bi rekli, kar prestižno nagrado na področju gospodarskih dosežkov. Najlepša hvala, dober dan. Osebno mi to veliko pomeni, da so gospodarstveniki prepoznali v bančniku gospodarstvenika, ker smo soodvisni in naši uspehi so dejansko pogojeni z uspehi naših stran. Mi smo samo toliko dobri, kot so dobra naša podjetja in v kakšnem stanju so naša gospodinjstva. In nagrada mojim kolegicam in kolegom, seveda tudi nagrada tudi za podjetje, ne zgolj zame, je nekaj, kar je samo dodatna pika na i. Nedavno smo prejeli tudi izboljšanje ratinga v A-rating in praktično od klinične smrti do A-ratinga v zadnjih 15 letih, jaz sem v hiši 13 let, je res velik prelom. Ja, in vsega tega se bo tudi malček dotaknila skozi najin pogovor, ampak začniva nekje na začetku. V obrazložitvi nagrade je zapisano, da ste odločilno prispevali k temu, da se je NLB preobrazila v stabilno, mednarodno, uveljavljeno in strateško samozavestno bančno skupino. Pri tem pa ste ohranili središče odločanja, nenazadnje tudi znanja in upravljanja v Sloveniji. Torej, začniva nekje na začetku, torej pri poti, ki jo pogosto vidimo v bistvu le skozi neke rezultate. Kaj je bilo tisto najtežje pri tej transformaciji NLB-ja v vseh teh letih? Your last chance to disappear until summer and come back unrecognizable. Start the Torej, to preoblikovanje je imelo nekaj faz. Prva faza je bila dejansko faza preživetja. Jaz sem prišel v hišo decembra 2012, je bilo že 5. zaporedno leto izgub praktično. Ves finančni sektor je bil v velikem krču. Nekako ni dozrelo spoznanje pri odločevalcih v administraciji, da banke potrebujejo kapital, da lahko normalno zadehajo. Ne samo likvidnosti, ampak tudi kapital. Namreč predpisi bančni so taki, da ti, če nimaš dovolj kapitala, ne moreš kreditirati. In ker so banke izgubljale kapital zaradi izgub, so seveda morale tudi odtegovati v principu likvidnosti sistema, da so prilagajale obseg kreditnega poslovanja svojemu kapitalskemu na nek način ozadju. In od leta 2012, praktično od konca do konca leta 2015, ko smo tam nekje jeseni imeli vrhunec brezposelnosti, skoraj 145 brezposelnih, skoraj 100 000 več kot danes, smo se skoraj selili iz upniškega odbora na upniški odbor. Od 200 največjih gospodarskih sistemov jih je bilo 100 v veliki krizi. Od tega je praktično 2/3 teh prestrukturiran bilo v rokah mojih kolegov in mene osebno, ki sem se selil praktično, kot rečeno, iz ene seje na drugo sejo, ker smo se pogovarjali z našimi stranami, kako bomo skupaj dejansko iz te zahtevne situacije izšli. Denarni tokovi so zanihali navzdol, obveznosti finančne niso bile manjše kar naenkrat, vrednosti zastavljenih na nek način zavarovanj so se zmanjševale rapidno. In v teh okoliščinah je bilo enostavno potrebno preživeti in na nek način se stabilizirati. In obdobje od 2012 do 2015 je bilo dejansko obdobje stabilizacije in preživetja. Potem lahko rečem, da smo se na nek način postavili na noge Slovenija in potem od leta 2016 do 2018 imeli neko bolj otipljivo rast in šele takrat dejansko ujeli realno vrednost ustvarjenega letnega na nek način obsega poslovanja leta 2008. Se pravi, to izgubljeno desetletje je realnost. Mi smo šele čez leta 2018 ujeli realno vrednost outputa leta 2008. In tam naprej je šlo pri principu zelo, zelo dobro. Kar se banke tiče, je bila izvedena končna privatizacija, ki je bila zadnja od zavez Evropske komisije, zato da lahko so se sprostile omejitve, ki smo jih imeli pri svojem poslovanju. In mi smo to zelo dobro izkoristili. Namreč junija 2019 je bila privatizacija zaključena, februarja 2020 smo podpisali pogodbo za nakup banke z največjo mrežo poslovalnic v Srbiji. Mi smo v 5 letih praktično z letošnjo dividendo poplačali v celoti to kupnino,
ne, približno 500 milijonov evrov in smo ustvarili 2 milijarde evrov čiste vrednosti. Ta banka je danes, če bi jo prodali strateškemu kupcu, ne, ki bi imel sinergijske učinke, bila vredna 2 milijarde evrov. To je, se pravi, samo za to eno potezo, da je bilo ustvarjanje 2 milijarde evrov čiste neto vrednosti. Ne. Po drugi strani je pa seveda to obdobje, tam 2019 mesec, seveda smo imeli ta zaplet s korono, kjer so pa kljub vsemu države odreagirale fiskalno zelo spodbudno, tako da so dejansko smo ohranili zaposlenost, ne. In potem leto 2021 in 2022 imeli močan odboj, služila na nek način v korist razvoja slovenskega gospodarstva, kjer smo začeli ponovno se približevati hitreje povprečju Evropske unije. V zadnjih nekaj letih pa imamo nažalost relativno izgubo konkurenčnosti in se to tudi vidi seveda na zmanjšanju gospodarske rasti, če to primerjamo z jedrom Evropske unije na eni strani, na drugi strani pa predvsem najhitreje rastočimi članicami, kot so recimo Poljska, Hrvaška in še nekatere druge, kjer je ta stopnja rasti pomembno višja kot pri nas. Tako da se gibljajo te stvari v ciklih. NLB je v tem trenutku skoraj 3-krat večja, kot je bila na dnu naših operacij. Se pravi, mi smo dno dosegli konec leta 2015, začetek leta 2016 z 11,8 milijardami bilančne vsote, danes imamo 31,5 milijard, se pravi, smo skoraj potrojili obseg poslovanja v teh 8 letih. Na eni strani, na drugi strani raven dobičkonosnosti pol milijarde, z neko željo, da pridemo do milijarde srednjeročno, nakazuje na trdnost, stabilnost in zdravje institucije, je pa kot rečeno to zdravje seveda pogojeno zdravje naših strank. Zato jaz ves čas, ko govorimo o pomenu konkurenčnosti, majhnega odprtega gospodarstva, kot je slovensko, ki je praktično skoraj izključno odvisno od tega, kar lahko izvozi, je seveda to potem nek način podlaga za naše rezultate. No, danes je NLB pomembna regionalna banka, v bistvu v regiji, ne samo v Sloveniji. Dobili ste in ste omenili tudi bonitetno oceno. Pred kratkim v bistvu se je zelo povišala strani bonitetne hiše Moody's. To je pravzaprav največja konkurenca danes NLB-ju in v bistvu kakšni so načrti NLB-ja za naslednjih 5-10 let? Torej, jaz ne izhajam z tega, kdo je največja konkurenca, jaz izhajam z tega, kako bomo skupaj soustvarili neko okolje, ki bo propulzivno, ki bo skupaj rastlo in se razvijalo. In od tega imeli vsi koristi, ne zgolj samo NLB, kar bi bil seveda egocentrični interes, ampak celotno slovensko gospodarstvo, celotna slovenska družba in regijski prostor, v katerem bivamo. Pravilno ste ugotovili, da smo mi v 6 državah, kjer smo prisotni z operacijami, bančnimi operacijami, smo med 3 največjimi kreditorji, praktično povsod. In ta pozicija je bila zgrajena v 25 letih, namreč je bila popolna diskontinuiteta, prekinjeno delovanje. Nekdanja Ljubljanska banka je bila druga največja banka v Jugoslaviji, je bila verjetno najpomembnejši podpornik izvozno-uvoznih aktivnosti takratne Jugoslavije. Potem je prišlo pa do popolne prekinitve operacij na področju izven Slovenije. Se pravi, Nova Ljubljanska banka je bila ustanovljena z ustavnim zakonom ne kot pravna naslednica Ljubljanske banke, ampak je prevzela premoženje in obveznosti Ljubljanske banke v Sloveniji. Mi smo se začeli vračati na trge izven Slovenije, nekdanje skupne jugoslavijske trge, šele po letu 2000 praktično. In od takrat naprej izgradili ponovno te položaje. Zadnjih 25 let je bilo temu tako, oziroma v prvih 8 letih do leta 2008, potem je prišlo do prekinitve do leta 2020 praktično, 12-letne prekinitve in od takrat naprej z nakupom komercialne banke, z nakupom največje leasing hiše v Sloveniji in tako naprej smo se začeli ponovno utrjevati v teh položajih. In od leta 2019, ko smo bili na dnu s tržnimi deleži, do danes smo bistveno povišali tržne deleže, tako pri poslovanju z gospodarstvom, kot pri poslovanju s podjetji, z gospodinstvi. Tako da, če pogledamo slovenski trg, je močno koncentriran. Tu imamo 2 banki, ki imate praktično 2/3 delež pri vlogah prebivalstva, recimo, in tudi pri kreditih, recimo, na drugi strani. Če gledate regijske trge, so še nekoliko bolj fragmentirani, še posebej izrazito konkurenčni je srbski trg, recimo, pa hrvaški trg, ki nas ni iz zgodovinskih razlogov, smo zgolj z leasingom prisotni. Drugi so nekoliko manj konkurenčni, ampak gre nam dobro in seveda smo v stanju v tem trenutku sprejemati slovenska podjetja na ta trg in podjetje iz teh trgov na slovenski trg. Če pogledamo malce v prihodnost, torej kje vidiva NLB čez 5-10 let? Bančni svet se močno spreminja, tudi koncentracija bo še prisotna, jaz verjamem, da NLB bo del konsolidacije v vlogi konsolidatorja, se pravi tistega, ki bo kaj kupoval. Jaz vidim, da bo za manjše banke seveda pritisk naraščal, zato ker enostavno je potrebno ogromno vlagati v uporabniško izkušnjo, izboljševati seveda ponudbo preko mobilnih kanalov predvsem. In če zdaj seštejemo obseg teh investicij, ki je povezan z uporabniško izkušnjo na eni strani, z regulatornimi, zakonodajnimi zahtevami na drugi strani, konkurenčnostjo, ki jo seveda čezmejni ponudniki na nek način pripeljejo v prostor. Tretja največja banka v Sloveniji dejansko je Revolut, po številu strank. Ni Intesa, ampak Revolut.
Tako da, ampak seveda ponuja zaenkrat vsaj omejen nabor storitev. Ne. Mi ponujamo tudi stanovanjska posojila, seveda vse druge oblike, ne, lokalnih zavarovanj in tako naprej, ker je pač tudi težje si predstavljati, da bi človek to sklepal čezmejno, po drugi strani ali bi res večji del svojega premoženja naložili na račun nekam v Litvi. Ne. Pa če pride do kakih geostrateških premikov, se vidimo, kaj se dogaja. Vidimo, kaj se dogaja. Ja. Garancijske sheme sicer teoretično obstajajo, ampak zdaj se bomo naslonili na, če nimaš vse v teh razmerah na litvansko garancijsko shemo, ki meji na Rusijo, to so že velika vprašanja. Tako da nek naravno zaščito imamo kljub vsemu, ampak seveda pa se ne smemo slepiti, da lahko ohranjamo to konkurenčnost, če ne bomo se ukvarjali z uporabniško izkušnjo. Tako da ogromno denarja bo potrebno vložiti v to, da bomo preko mobilnih aplikacij, preko agentske podpore, virtualnih asistentov in tako naprej naše strankam ponujali primerljivo kakovostne storitve, primerljivo učinkovite storitve, ampak to zahteva velika vlaganja. In vsi si morebiti jih ne bodo mogli privoščiti, na drugi strani pa, kot rečeno, so ti regulatorni okviri v zadnjih letih res bistveno zaostreni, tako da je tudi to težko spremljati malim igralcem. Tako da jaz računam, da bomo mi en del konsolidacije tega prostora in jaz računam, da bomo med 3 najpomembnejšimi finančnimi institucijami ves čas v regiji. Če govorimo o transformaciji NLB in so se nekoliko dotaknile tudi preteklosti, še vedno v javnosti, tudi nenazadnje v zadnjih tednih je velja to neko prepričanje, NLB smo dokapitalizirali, ogromno denarja smo vsi skupaj vložili, takrat, ko smo reševali NLB, mislim, da se je govori o 2,3 milijarde evrih, in da te državne pomoči NLB ni vrnil državi. Pa vendarle ste tudi v vaših nastopih predstavili drugo plat resnice. Kako je s tem? Torej, gledajte, mi nismo reševali banke, mi smo reševali vloge varčevalcev. Kaj je banka? Banka je seveda splet vlog prebivalstva in gospodarstva, ki jih sprejema, da s tem seveda financira razvoj družbe. Tako gospodarske projekte, investicije, kot seveda stanovanjska posojila, potroška posojila prebivalstva. In če banka nasede likvidnostno, seveda je vprašanje, veliko vprašanje, ko je šlo takrat za sistemski bistvo, izziv, koga dejansko mi rešujemo? A mi rešujemo 2500 delovnih mest, takrat je bilo 4000 delovnih mest v banki, ali rešujemo vloge 800 000 posameznikov NLB in seveda 1,5 milijona posameznikov v celotnem bančnem sistemu. Tako da mi smo z javnimi sredstvi takrat reševali dejansko vloge prebivalstva in podjetij, sploh podjetniške, ki niso zajamčene, in vloge nad 100 000 evrov prebivalstva tudi niso zajamčene. No, banka je seveda z vso dolžno skromnostjo ta sredstva takrat sprejela, da je seveda preživela, tega je bilo za 2,23 milijarde evrov, in potem seveda, da je lahko država podelila to državno pomoč, je morala pridobiti soglasje Evropske komisije. Evropska komisija je zato zahtevala resne zaveze. Se pravi, banka se je morala odpovedati mnogim dejavnostim. Resne poslovne omejitve. Recimo, imeli smo prepoved absolutno nakupov kakšnihkoli družb iz področja finančne industrije in nasploh. Morali smo se umakniti iz določenih trgov, morali smo se povsem prekiniti dejavnost leasinga, kar je osnovna dejavnost finančnih institucij, povsem prekiniti dejavnost factoringa, recimo odkupovanja terjatev, kar je osnovna dejavnost finančnih institucij, močno omejiti svojo aktivnost v sektorju gradbeništva, logistike in finančnih holdingov. Se pravi, šlo je za resne omejitve. Zadnja zaveza Evropske komisije je bila pa privatizacija. No in mi smo leta 2016 prišli v položaj in neko kondicijo, da smo lahko seveda pričeli izplačevati dividende. In mi smo do danes izplačali za dobrih 623 milijonov dividend Republiki Sloveniji. Poleg tega pa je iz privatizacije dobila približno 780 milijonov. Se pravi 1,402 milijarde približno, se pravi milijardo 402 milijona, je bilo neposredno prejetih vplačil v proračun Republike Slovenije. V proračun neposredno Republike Slovenije iz teh dveh postav, privatizacija in dividende. Po drugi strani seveda banka, ker je živa, vsako leto vplačuje dodatne davščine. In je vseh oblik davkov in prispevkov, recimo v tem obdobju od začetka prejemanja državne pomoči do danes, vplačala za 3,2 milijarde skoraj. No, kar je pa še pomembno, če odmislimo davščine in vse ostale in prispevke, dohodnino in tako naprej, če izhajamo zgolj iz postavk dividende, privatizacija in vrednost preostalega deleža Republike Slovenije, je pa pri današnji ceni delnice, ki se giblje nekje okrog 210 evrov, banka vredna 4,4 milijarde skoraj, kar pomeni 4,2 milijarde, kar pomeni, da je delež Republike Slovenije vreden več kot milijardo evrov. Ta lastniški, Ja, lastniški, preostali delež Republike Slovenije, ki ga še vedno ima.
Če bi se danes na trgu po tej ceni zgodila prodaja banke, bi država dobila v roke več kot 3 milijarde evrov. Banki je pa dala 2,23 milijarde evrov, se pravi 1,4 milijarde od dividend in privatizacije plus milijardo od kupnine. Res pa je, da če bi se prodajalo ta delež strateškemu lastniku, ki bi imel možnost potem pridobiti seveda večinski delež banki ali pa celo statutarni delež banki, bi ta bil pripravljen plačati seveda tudi bistveno premijo na današnjo tržno ceno. Mi kotiramo v tem trenutku na približno 8-kratnem dobičku. Erste skupina recimo v Avstriji kotira na 14-kratnem dobičku, in to je bolj realna ocena tega, koliko bi en strateg bil pripravljen plačati za tako pomembno sistemsko institucijo, ki deluje na večjih trgih, za tako pomembnimi vlogami, največjimi 3 kreditorji. Tako da sem prepričan, da bi za ta delež Republika Slovenija lahko iztržila tudi blizu 1,8 milijarde v tem trenutku. In če to seštejemo, potem smo pa že blizu 4 milijard, iz 2,23 milijarde. Jaz pa verjamem, da ta hiša lahko v 10 letih postane velika, tudi bliže 100 milijardam evrov bilančne vsote, danes smo na 30,5, in da je lahko vredna tudi krepko več kot 10 milijard, v idealnem scenariju celo približno 15 milijard evrov, kar pomeni, da bi takrat pa delež samo preostali Republike Slovenije bil skoraj 2-krat toliko vreden, kolikor je bila državna pomoč. Tako da je bilo absolutno splačalo se je državi, ne samo da je bilo racionalno, splačalo se je državi uložiti v banko takrat. Seveda je bilo potrebno pripoznati, da je kapital iz preteklosti izpuhtel, ampak ta novi denar, novo plačan denar bo povrnjen z zanimivim donosom. Reševali pa, kot rečeno, nismo banke, reševali smo njene stranke, denar, premoženje varčevalcev. Amazon ni le spletna trgovina, kjer lahko kupuješ izdelke. Gre za platformo, kjer lahko Danes na trgu slovenskem dve večji skupini, rekli ste OTP, recimo NLB, seveda še nekaj manjših bank. Je bančni sektor zdaj konsolidiran pri nas? Kakšne spremembe recimo na tem področju še lahko pričakujemo v nadaljnjih letih? Je še kaj prostora za konsolidacijo? Ja, jaz primerjam to malo z podobnimi majhnimi trgi po Evropi, kaki ciprski, baltski, recimo, Luksemburg in podobno, grški, je tudi ima relativno omejeno število bank, češki recimo ima 3 primerljivo močne stebre, tako da jaz vidim, da je prostor zagotovo še za kak tretji steber, govorilo se je že, da bi bili interesenti seveda za nakup Addiko banke, pa Deželne banke Slovenije se javno špekuliralo, da ima kupce in tako naprej, kaj se bo zgodilo s hranilnicami v nekem naboru, hranilnica Lon in podobne so bile nekaj na trgu, tako da neka dinamika bo tu zagotovo še prisotna, nas je vendar le za 2 milijona. Kupna moč Slovenije je manjša od kupne moči Dunaja ali Münchna, posamičnih mest. Bruto družbeni proizvod Dunaja je bil pred nekaj leti 2-kratnik slovenskega. Tako da moramo biti realni v tem, koliko je dejansko prostora v tako majhnem prostoru, v tako majhnem okolju za resne igralce, ki lahko dosežejo kritično maso, zahtevane donosnosti za preživeti tudi negativne cikle, ekonomske. Tako da jaz mislim, da 6-7 institucij je za tako majhno državo dovolj, v končni fazi, da lahko normalno živijo, dolgoročno in preživijo vse strese. Zdaj, koliko jih bo na koncu čas pokazal, pa recimo, da 3 močni stebri, pa nekaj srednje velikih, pa kakšna hranilnica specializirana za specifične potrebe, je dovolj za Slovenijo. In čas bo pokazal, kdaj in ali bomo prišli do te točke. Ena od tem, ki se vedno dotikajo tudi bank, recimo iz zapiranja poslovalnice, podobno kot v poštah, bencinskih servisih, na to smo Slovenci zelo občutljivi, bo NLB ohranila trenutno recimo obseg poslovalnic, oziroma kje je neka ta meja, preko katere ne boste šli, torej s poslovalnicami. Vemo, digitalizacija je močno na pohodu, umetna inteligenca in tako naprej, to močno spreminja navade Slovencev. Kako je s tem? Mislim, jaz trdim, da so mi glavnino posegov naredili, še vedno tu in tam, katero zapremo in katero odpremo. Nedavno smo odprli Novo Mariboru, pa zaprli 2, ampak bomo odprli Novo v Radovljici pa na Brezovici, ki so močno spalna naselja. Tako da na način je to dinamičen proces, ves čas spremljam. Format poslovalnice se bo rahlo spremenil. Zdaj, na nek način je bilo za pričakovati, da se bo obseg gotovinskega poslovanja zmanjševal, ampak Slovenci smo izrazito občutljivi ko gre za to vprašanje in smo zapisali to pravico v ustavo. In na eni strani so nas regulatorji prisiljevali v racionalizacijo poslovanja in z digitalnim evrom želimo stimulirati, korak naprej, da se dejansko pripelje denar v fiskalni sistem, da je pregleden ta poraba denarja na prodajnih mestih, ampak Slovenci smo drugi za Malto po uporabi gotovine na prodajnih mestih v Evropski uniji, 64%. Morda zanimivo vprašanje, kaj to pomeni, govorijo o Slovenkah pa Slovencih? Jaz mislim, da na eni strani je seveda konzervativnost, na drugi strani pa zadnjih letih dejansko, zaradi davčnih bremen, ko gre za delo in nekatere druge vidike poslovanja,
se predvsem v tem manjšem podjetniškem sektorju dejansko zaznava premik dela poslovanja v gotovinsko poslovanje. Ne. Z dveh razlogov. Eno je seveda način, da se mora biti preselito izven davčnega zajema, ne, in s tem na nek način krpa nekatera bremena, ki so nastala. Na drugi strani je malo to, se mi zdi, nacionalni šport balkanski, ne. Ampak tudi Avstrijci so relativno visoko po uporabi gotovine, še vedno tam če 60%, ne, Nemci niso dosti za. Tako da to zgleda ta centralno evropski prostor izrazito konzervativen, ne. Medtem ko Skandinavci so na nekaj odstotkih le, mi smo 64, ne. V Londonu je poraba gotovine že krepko pod 10%. Tako da mi smo pričakovali vsi, da bo se pospešil ta trend, ne, digitalizacija, zdaj zgleda, da bo treba počakati na digitalni evro, ne, ampak se kljub vsemu, zdaj ko smo ponudili mobilne denarnice, ne, vse možne zdaj, ne, od Google, Apple do Garminov in karkoli uporabljate, lahko plačujete, ne, se počasi to povečuje. Ja, ampak zanimivo, da obseg gotovine ne pada, ne, ker mi upravljamo 70% slovenske gotovine kot banka, ne, in vidimo, da fizični obseg uporabe gotovine ne pada, ne, to, koliko mi gotovine po državi premikamo. Kar je zanimiv fenomen. Ne. Zdaj, ali moramo mi v poslovalnicah ohranjati neomejen dostop do gotovine po vsej državi, je pa drugo vprašanje, koliko poslovalnic Republike Slovenije dejansko potrebujemo, kolikokrat na leto dejansko obiskujete poslovalnico. Ne. Mi tudi, če zapremo poslovalnico, smo edini, ki potem na tisti prostor prihajamo zdaj z neko periodiko, na 14 dni na začetku, pa celo vsak teden, ne, z mobilno poslovalnico, ki ima polno funkcionalnost. Se pravi, to je v bistvu kemper, potovalni avto, ki ima praktično polno funkcionalnost poslovalnice z integriranim bankomatom celo. In opažamo, da po nekem obdobju ljudje razumejo, se ljudje navadijo in se naučijo, ker je naš cilj tudi, da jih naučimo, da lahko danes s mobilnim telefonom praktično, še posebej, ker ponujamo tudi 24-urni videoklepet, in naši kolegice in kolegi v kontaktnem centru lahko katerokoli transakcijo z vami zaključijo preko videoklepeta in vi podpisujete preko mobilne aplikacije z biometričnim podpisom, dobite pogodbo po elektronski pošti, poslano, in ni nobene potrebe, da ste fizično dejansko prisotni v hiši. In to lahko počnete takrat, ko vam to bolj ustreza, izven delovnega časa sicer fizičnih poslovalnic. Zdaj smo zaprli eno od poslovalnic, pa 5 minut stran, maksimalno 5 minut vožnje stran je tretja največja NLB poslovalnica v državi, pa je bilo seveda veliko razprave o tem. Seveda, ker župani nimajo radi, da se jim nek obseg infrastrukture v lastni občini zmanjšuje. Ampak če je 5 minut stran, ta storitev na voljo in rabiš dejansko poslovalnico fizično nekajkrat na leto in itak greš običajno to večje naselje vsaj nekajkrat, pač to skušaš skombinirati na nek način. Tako da to je povezano s tem, da mi imamo cilj recimo do leta konca 2030 80% naših transakcij pripelja dejansko mobilno okolje, kar pomeni, da bodo si ljudje v samopostrežnem formatu, ko jim to ustreza, od koderkoli na planetu, 24 ur na dan, lahko sami v bistvu vse uredili in njim potrebno sploh nikamor na pot. Če pa že, pa imamo 24-urno podporo iz kontaktnega centra in če to ni dovolj, se dogovorimo za fizični sestanek. Potem pa je vprašanje, koliko poslovalnic po državi dejansko potrebujemo. Zdaj imamo skoraj 70 in verjetno je neko ciljno stanje tu med 65 in 70. Pa se verjetno tukaj tudi menjava generacij bo svoje doprinesla. Format poslovalnice bo spremenil. Tako. Ja, v bolj svetovalne, manj transakcijske. Mislim, zdaj trdim, tudi dvignili smo limite za uporabo gotovine na bankomatih, kolikokrat pa dvigujete več kot 1000-1500 evrov, realno gotovine. Takrat se pač poskušaš prilagoditi, da enostavno so potem svetovalnice, poslovalnice bolj svetovalnice in potem gotovinskega poslovanja na samem šalterju niti ne rabiš. Gotovinsko poslovanje je drago. Treba imeti seveda trezorje, treba imeti prevoze, to veliko stane in to je zelo tvegano. Bankomati, poglejte, kaj se dogaja. 13 bankomatov so razstrelili v zadnjih 2 letih. Zdaj smo inštalirali barvo, zdaj upamo, da se bo to zaustavilo, ker bo denar ob eksploziji obarvan. NLB je zelo močna tudi na področju korporativnih strank. Včasih smo rekli banki, da je sistemska banka ravno zaradi tega, ker je imela pomembno vlogo pri podpori v bistvu gospodarstva. Kako vi danes vidite vlogo NLB-ja pri podpori slovenskemu gospodarstvu? Ni se spremenila, kvečemo še bolj poudarjena je ta vloga, zato ker enostavno smo vmes izgubili pomembne velike domače banke. Prej smo, recimo v obdobju 2012-2015, ko smo imeli tako velika prestrukturiranja sistemske narave, ko smo res večino velikih sistemov bilo v težavah, sploh vsi finančni holdingi, je NLB bila ključni organizator teh aktivnosti. Zgolj v nekaj primerih je bila kakšna druga banka, sicer pa je bila NLB. In zdaj se to ni spremenilo, kvečemo še bolje to poudarjamo, zato ker so vse druge, nimamo jih več praktično, imeli smo Novo kreditno banko, Maribor, A banko, SKB banko, imeli smo nekaj velikih bank, ki danes ni.
Ne? Danes je to samo ena banka, OTP Banka Slovenija. Ne? Kolegi v OTP so sicer seveda konstruktivni, pragmatični, ampak bančništvo 1+1 nikoli ni 2. Ne? Ti imaš neke limite, ne, do katerih si pripravljen se izpostaviti. Ne. Zdaj, če karikiram, ne, do 50 milijonov, nad 50 milijonov je že se stresočo roko odločitev sprejema. Prej si imel 3 banke, ki so bile notri s 50 milijoni, zdaj pa imaš eno, ki noče imeti 150 milijonov. In izziv še toliko večji. Zdaj je še toliko bolj pomembno, da igra tu Nova Ljubljanska banka seveda to konstruktivno povezovalno vlogo, ne, ključnega agenta. In zdaj imamo pomemben del kovinsko-predelovalne industrije praktično v prestrukturiranju po dolgih letih, ne, tudi status slabih posojil. In v vseh teh primerih je NLB praktično vodilni agent. No. Tako da ta vloga je mogoče še bolj poudarjena v tem trenutku. Izkorišča recimo slovenska podjetja dovolj bančne, finančne storitve, ali na tem področju recimo zaostajamo za tujino, ne, za drugimi državami? Vidim predvsem oklevanje v tem trenutku v Sloveniji, ne, pri novih vlaganjih. Ne. Če to vam profesor Mrak lahko pokaže analizo, da smo skoraj 3 odstotne točke, ne, pa kolega Ivan bo to znal tudi seveda dobro ponazoriti, skoraj 3 odstotne točke smo pod povprečjem Evropske unije pri zasebnih investicijah. Ne. Se pravi, Sloveniji se vlaga relativno veliko zdaj v javnem sektorju, ne. Če ravno ne dobivamo veliko nove infrastrukture, ne, nobenega velikega energetskega objekta, ne, tretja razvojna os je šla v povojih, ne. Zdaj upamo, da gre drugo leto v pogon drugi tir, ampak drugi tir, ne, bo prišel šele čez ne vem koliko let, ne. Zdaj Karavanke bomo odprli sicer novo cevo, ampak bomo drugo prenovili ne vem koliko let, ne. Se pravi, neke res nove produktivne infrastrukture v pomembnem obsegu nismo dobili, ne. In to je pač zdaj veliko vprašanje, kako lahko pospešimo ta del vlaganj. Ampak kako prepričati zasebnike, da vlagajo? To je zame velik izziv, ker se vidimo, da so multinacionalke dejansko potegnile ročne zavore, zaradi relativno slabše predvidljivosti poslovnega okolja, ne, zaradi relativno močno birokratskega okolja, zaradi relativno nestabilnega davčnega okolja. Nekaj večjih investicij je, ki so v glavnem spodbujene z državnimi podpornimi mehanizmi, ne, oziroma evropskimi podpornimi mehanizmi, govorimo o subvencijah in takih drugih podporah. Ne. Sicer pa tam, kjer tega ni, se pa v zasebnem sektorju in predvsem področju multinacionalk relativno malo investira in se prej razmišlja o preselitvi proizvodnje, pa predvsem, kar je zame izrazito vprašljivo na dolgi rok, je seveda, ko se selijo glave. Če se selijo odločevalci, ne, se seveda s tem seli celoten ekosistem okrog teh odločevalcev. Jaz upam, da bomo uspeli na neki točki razumeti v Sloveniji, da potrebujemo tudi dobro plačana delovna mesta, ne samo zato, ker so iz teh delovnih mest seveda plačani visoke dohodninski, ne, prispevčni prilivi v davčni sistem, ampak zato, ker so seveda s temi odločevalskimi mehanizmi povezani tudi vsi drugi učinki zajema. Ne. Sicer se preko transfernih cen običajno, ne, vsi učinki prenašajo tam tja, kjer so glave. Prideva še v ta del in v slovensko poslovno okolje, ampak preden morda se tega dotakneva, bi pogledala še stanje v Evropi. Ne? Kot bančnik verjamem, da zelo dobro spremljate v bistvu, kaj se dogaja v Evropi in svetu. 2 leti nazaj je Draghijevo poročilo kar malce zatreslo Evropo, malce strezalo, vsaj občutek smo imeli. Pa vidimo v bistvu, da to poročilo je bilo odlično na papirju napisano. Evropska unija skupaj z državami članicami pa kar ima probleme z implementacijo. Mislim, da ne vem, če smo pri 10% implementacije vseh priporočil po 2 letih. Je po vašem mnenju Evropa odpovedala ali imamo še priložnost iziti iz te krize, ne, in izkoristiti neke prednosti, ki jih Evropa ima, predvsem v znanju, ne, v znanju demokratičnih standardih, tako, in morda tudi socialne nastrojenosti, ne, naprej. Lejte, Evropa je izrazito neučinkovit mehanizem. Kaj je Evropa? Kdo je Evropa? Kdo je obraz Evrope? Kdo zastopa Evropsko unijo? Pa je to gospa von der Leyen, ki mora vsako odločitev preverjati pri 27 parlamentih. Ne? Se pravi, ko se gremo pogajati s gospodom Trumpom ali pa Xi Jinpingom, ne, se mora lahko načelno dogovori, potem pa gre to skozi ratifikacijski proces skozi 27 državnih zborov parlamentov. To je skrajno neučinkovit in drag mehanizem, za katerega smo verjeli, da lahko zagotovi mir v Evropi. Zdaj se je izkazalo, da niti tega zadnjega ni nujno sposoben. Ne. Se pravi, Evropska unija je pred enim izrazito močnim izzivom, ne, inoviranja načina sprejemanja odločitev. Se pravi, Evropska unija v takem kontekstu in taki obliki lahko preživi izključno, če spremeni način sprejemanja odločitev. Če moramo vsako odločitev sprejemati s soglasjem, ne, potem so vedno žrtve nekoga, ki ima nek partikularni interes v danih okoliščinah. 27 interesov spraviti na najmanjši skupni imenovalec v kratkem časovnem obdobju je praktično nemogoče.
Zato je seveda se več čas govori o tem, da bi se spremenil način odločanja na neke vrste kvalificirano večino. Ne? Če se to ne bo zgodilo v nekaj letih, obstaja zelo velika nevarnost, da bo dejansko prišlo do razbitja Evropske unije na neke dvorazredno institucijo. Prvega razreda, kjer boste imeli nekaj velikih, ne? Je to Evropa dveh hitrosti? Evropa dveh hitrosti, dveh statusov, kakorkoli. Bomo imeli potem, Poljska bo zagotovo del, zato ker te prve hitrosti, ker je tako pomembna. Zdaj govori se seveda o jedrskem oboroževanju celo in tako naprej. Poljska je ščit, neke vrste, na eni strani, drugi strani 4-milijonska nacija in v tem trenutku po mojem razumevanju situacije pomembnejša že od Italije. Se pravi, zdaj govorimo o Franciji, Nemčiji in Poljski. Je pa to severno. Kaj bo z jugom, kaj bo z vzhodom, kaj bo s to regijo pod, je pa veliko vprašanje. Še posebej je tu za nas akutnega pomena in izjemno pomembno vprašanje z varnostnega vidika, kaj bo z Zahodnim Balkanom. Če se pride do kakšne nestabilnosti na Zahodnem Balkanu, imamo izkušnjo, 250 tisoč beguncev v Sloveniji, ko bodo Nemci, Avstrijci, Italijani, Mađari zaprli mejo, kje bodo končali? V tem alpskem zatrepu našem predalskem. Kako se bomo s tem spopadli? Ob zavedanju seveda potrebujemo te ljudi na končni fazi, ker imamo nekje 12 tisoč letno zmanjševanje populacije brez imigracije. 6 tisoč ljudi manj se nam rodi, kot tam jih umre, pa nam 5 do 6 tisoč jih odide. Se pravi, mi 12 tisoč potrebujemo vsako leto priseljenih, da ohranjamo sploh populacijo. Zdaj, na ta način si tega verjetno ne želimo, da potem pride kar naenkrat do nekega velikega navala, ki ga težko obvladamo. Tako da Evropa ima akumuliranega še vedno veliko znanja, ima pa seveda akumulirane že zelo veliko komoditete. V zadnjih 30 letih smo šli seveda s poudarkom na socialni državi, z vsem simpatijo in empatijo do solidarnosti, do pomoči potrebnim, ampak s tem ustrojem smo šli verjetno predaleč, ko so izključno pravice v spredju. Zdaj govoriti, da ti lahko v 30 urah narediš toliko kot Kitajci v 80-ih, je seveda čista iluzija. Na ta način seveda zgubljamo konkurenčno sposobnost. Vidimo, da smo maksimalno odvisni pri najsodobnejših tehnologijah in smo zamudili tehnološki preboj pri informacijski tehnologiji, z tih Magnificent Seven ameriških podjetij, v katerih oblakih hranimo naše podatke, preko katerih komuniciramo in imajo s tem vse informacije o naših življenjih, do tega, da smo pa industrijski razvoj dejansko bolj manj preselili na Kitajsko in so se oni naučili to danes delati učinkoviteje kot mi, smo pred enim resnim strateškim izzivom in problemom, kako naprej. In zdaj imamo tu seveda verjetno brezizhodno situacijo v smislu varnostnega konteksta, se pravi, potrebno se bo varnostno osamosvojiti, kar pomeni, da NATO je bil nekaj, kar smo, sistem, katerega smo verjeli, pa očitno si tu težko zaupamo, po takih nepredvidljivih, nepričakovanih ad hoc ukrepih. Na drugi strani pa, če se želimo pa dejansko osamosvojiti tudi tehnološko in razvojno, pa moramo veliko vložiti na področje informacijske tehnologije, se pravi, ne samo umetne inteligence, ampak primarno tudi oblačnih tehnologij in tako naprej, da bomo svoje podatke hranili v svojih oblakih in te podatke preoblikovali informacije z svojimi podatkovnimi učečimi modeli in tako naprej, z področja umetne inteligence. In na drugi strani se opredelili od tega, ali se bomo deindustrializirali dejansko in lahko živimo od storitev samo, dvomim, se pravi, določen minimalni kritični obseg, kritična masa, tudi primarne proizvodnje bo še vedno potrebna, ker lahko prihaja do prekinitev nabavnih verig in to nas je naučila ne samo situacija okrog covida, pa se ena ladja tam v Sueškem prekopu postavi počez, pa kar naenkrat so prekinjeni nabavni tokovi. Primarno proizvodnjo in aluminija in vsega ostalega smo prenesli praktično iz Evrope, tako da jaz sem velik protagonist tega, da je to, kar je bila ključna konkurenčna prednost Slovenije, ena od najbolj industrializiranih držav Evrope in najbolj diversificiranih struktur gospodarstva Evrope, če bomo to izgubili, kaj nam pa ostane dejansko? In mi v svojih nišah moramo biti pač na trgu propulzivni. Torej, razmere v svetu se močno spreminjajo, lepo ste že navedali v bistvu različne stvari, od vojn do, smo videli, kaj se je dogajalo s carinami, torej zelo nepredvidljivo je to zunanje okolje in tako gospodarstveniki, kot seveda strokovnjaki opozarjate, da potrebujemo popolnoma nov, bi rekel, tudi razvojni model Slovenije, ker dosedanji se je na nek način izpel, potrebujemo zelo jasno
konkretno vizijo, kako naprej, ki bo na nek način postavljala v spredje in reševala v bistvu izzive, pred katerimi smo danes. Ne? Kako vi vidite priložnosti zdaj slovenskega gospodarstva za prihodnji razvoj, glede na razmere v svetu, ne? In glede na to, v čem smo dobri, kjer so naše priložnosti? Ena stvar je seveda geografski položaj. Jaz trdim, da je slovenski primerljiv s singapurskim. Ne? Mi smo pač najbližje pot v središče Evrope iz Azije, preko Sueškega prekopa še vedno, ne? Dokler je pač odprt. Ne? Če morajo okrog Afrike, potem je že lahko gledajo tudi Rotterdam. Ne? Po drugi strani se bo severna plovna pot, kot kaže, vsaj nekaj mesecev na leto odpirala, ne? Tako da bo za nas akutnega pomena razumeti, ne, kako se bodo blagovni tokovi, ko gre še seveda za izmenjavo blaga, gibali v prihodnosti in potem dejansko razumeti, da imamo v državni lasti ne samo Luko Koper, ampak tudi Slovenske železnice, tudi Intereuropo, tudi Pošto Slovenije, ne, imamo res logistični, ne, globalni logistični servis, kot se le nekoč ide, verjamem kar precej zemljišči, ne, ob dejansko trasi od Luke Koper do Lendave proti madžarski meji in do Šentilja proti avstrijski meji, ne, in na drugo stran, ne, do Karavanškega tunela. In na drugi strani proti Zagrebu. Ne. Se pravi, jaz verjamem, da je sposobna Slovenija iz logistične dejavnosti, pri čemer upam, da jo lahko razumemo ne kot premikanje tovora iz Luke Koper na zaledne države, ampak ne, kot prevzem komponent, dodajanje vrednosti in potem premikanje tovora, razen seveda gre za vozila, ki so bila v Koreji, Japonski in v Kitajskem proizvedena. Se pravi, ta panoga je samodejno, ne, se na način pojavlja kot kandidat za konkurenčno prednost. Ne, če se do nje opredelimo na ta način, potem rečemo, ok, bomo izgradili 4-5 zalednih cargo center, ne, se pravi teh nekih con, kjer bomo poskušali z javno-zasebnimi partnerstvi, ne, ravno o tem razmišljati, da dodajamo vrednost. Zdaj, če izhajamo iz tega, da želimo se ukvarjati s panogami z visoko dodano vrednostjo, ki zahtevajo ogromno znanja, ne, moramo razumeti, da moramo te talente tu biti sposobni zadržati oziroma jih sem pripeljati. Ne, zdaj, jaz sem izrazito zadovoljen, da je bil 11 nacionalnosti, ne, v nadzornem svetu upravi in neposredno pod upravo so kolegice in kolegi z 11 držav, z 11 državljanstvi. Ne, ampak ni veliko takih. Ne, in kljub vsemu, če mi želimo te strokovnjake primerno plačati, naenkrat ne so bruto obremenitve take, da smo kar naenkrat v javnosti prikazovani vsi kot požrešnici, če ravno gre več kot 2/3 tega denarja seveda v javno blagajno, ne, ampak je treba biti dejansko konkurenčen, če želimo se pogovarjati o dejavnosti z visoko dodano vrednostjo, in to je celotno področje informatike in umetne inteligence, ne, tudi teh tehnologij, ki slonijo na veriženju blokov in tako naprej, ne, smo Slovenci bili zelo napredni, ne, ampak kakorkoli mi moramo te talente biti sposobni tukaj plačati na način, da ne, to ne nažre dejansko konkurenčne sposobnosti, ko upoštevaš celotno strošek tega talenta, ne, ali pa vložek v ta talent v skupni strukturi stroškov. Ne? In jaz sem absolutno glavni protagonist tega, da se seveda moramo osredotočati na panoge z višjo dodano vrednostjo, ampak družba funkcionira tudi na dejavnostih, ki pa nimajo te vloge, ne? Ker mora funkcionirati tako seveda lokalna last mile logistika, ker mora funkcionirati restauraciji, ker mora nekdo pomiti posodo, ker mora nekdo narediti to, trgovina, nekdo mora police založiti, ker niso povsem robotizirane, ne? In tako naprej. Ne? In je treba razumeti, da je celotno stroj družbe, ne, pač potrebno zagotavljati. Ne? In da seveda to sloni tudi na veliki meri v spremembah v demografski sliki, s tem, ko se nam je demografska piramida postavila na glavo praktično, ko imamo vse več starejših od 65 let in vse več mlajših od 20, in ko se struktura tudi naše rodnosti v bistvu tako spremenja. V zadnjih 20 letih se je število žensk v rodnosti bistveno zmanjšalo, v rodni dobi, ne, ko lahko rojevajo načeloma. Ne. In seveda polnem solidarnosti in popolnem zavedanju, da seveda je to povsem njihova pravica se odločati o tem, ne, kdaj bodo rojevali, koliko bodo rojevali in upravljali seveda z lastnim življenjem v celoti, je treba razumeti, da se v takih okoliščinah nam rojeva otrok toliko manj, ne, da moramo seveda računati na priseljevanje. Ne. In mi čez noč ne moramo družbe spremeniti na glavo postaviti realno, tako da moramo zagotavljati konkurenčnost tudi na tem spodnjem pasu še vedno, ne. Relativno konkurenčnost primerjavi s tistimi, s katerimi nas primerjajo tisti, ki k nam prihajajo oziroma želijo z nami poslovati. Ne. In mi težko primerjamo z Dansko, ne, če seveda je tisti, ki pri nas izvršujejo proizvodnjo, ne, najprej vprašajo Hrvaško, Madžarsko, Avstrijo, ne, Češko, ne pa Srbijo. Ne. In če mi ne bomo konkurenčni z njimi, bo šli tja. Ne. Mi tudi, če smo mi konkurenčni primerjavi z Dansko, je tu ogromno nekih drugih držav, ki so pa konkurenčnejše. Ne, in nam nič ne pomaga, če smo konkurenčni Dancu.
No, ravno pred tednom dni smo na GZS naredili v bistvu analizo konkurenčnosti slovenskega gospodarstva in stanja po nekaterih ključnih 10 KPI-jih in pravzaprav ugotovili, da v zadnjih letih dejansko nazadujemo. Pada konstantno BDP, torej izvoz se umirja. Rast pada. Rast pada, tako no. Rast pada. Po drugi strani smo padli tudi na lestvicah konkurenčnosti v različnih kategorijah. Vi ste v Mariboru na srečanju gospodarstvenikov in podjetnikov dejali, da ne mine dan, da vas ne bi kdo iz gospodarstva poklical z odločitvijo, da ali zapira dejavnost, ali da zmanjšuje število zaposlenih, ali da seli del ali celotno proizvodnjo. V katerih dejavnostih se to dejansko zdaj v teh razmerah najbolj dogaja? Dogaja se uniformno praktično, ker smo tudi sedeži, ki smo jih izgubili v zadnjih 2 letih, izgubili zelo raznolikega portfelja in panog. Od informacijskih tehnologij do farmacije, kozmetičnih. Ali vejo ljudje, da se nekateri veliki farmacevtska podjetja, ki pri nas vlagajo, imajo prodajne v velike marketinške oddelke v Zagrebu. Tako da so te stvari tudi pomembne. Živilsko-predelovalna industrija. Že v celoti bolj ali manj. Ali je v lasti, že v tujih rokah trgovina. Veliki trgovci. Tako. Praktično ni več skoraj velika trgovca, razen Tulša in Jagra, ki bi imel še tisto ključno odločevalsko kapaciteto v Sloveniji. Tako da tudi telekomunikacije, A1 je šel že pred časom in tako naprej. Tako da te stvari so izjemno pomembne. Ves čas poudarjam, tam, kjer so glave, tam se sprejemajo odločitve. Ne gre samo za davčni zajem, neposredno povezan s plačili za te ljudi, gre za davčni zajem iz celotnega ekosistema, ker se preko transfernih cen učinki vedno prenašajo tam, kjer so glave, tja, kjer so glave. In če potem ti postaješ v bistvu vse bolj izvajalsko gospodarstvo, zato ker se, kot rečeno, preko transfernih učinkov prenaša vse ven, in ti zgolj izvajaš, bodi si poslovalnice, bodi si proizvodne obrate in tako naprej. Realno gledano so se zgodila dva pojava, ki sta Hrvaško seveda postavila povsem na drug nivo. Zdaj mi seveda lahko razpravljamo, kakšna je raven pokojnin v Sloveniji, kakšna je raven nekaterega statusa manj plačnih v Sloveniji primerjavi s Hrvaško, koliko imamo mi porodniški, koliko imamo tega. Ampak če mi izgubljamo odločevalce, Slovenija s tem izgublja. Tukaj ste zelo slikoviti bili, tudi v nekaterih preteklih izjavah. Zelo lepo ste razložili, ko gre odločanje ključnih funkcij v tujino, v tem primeru k sosedom, potem je to lahko verižna reakcija. In je verižna reakcija. In se dogaja. Mogoče nekaj besed o tem. Menedžerji seveda se pogovarjajo med seboj. Kaj se zgodi? Menedžerji seveda pogovarjajo se med seboj. Ključni izziv je, da, zato več ponavljam, seli se ekosistem. Ko se preselijo odločevalci, seveda z njimi takoj gre do komunikacije in marketing, in ko se prebali celotna nabavna funkcija, potem de facto se zgodi, da seveda je celotna nabavna veriga, kar naenkrat pod vprašajem. To, kar je danes bil slovenski dobavitelj, bo jutri že zaradi frekvence komunikacije, ko bo na vrata v Zagrebu trkal hrvaški dobavitelj, veliko vprašanje, ali bo na dolgi rok obveljal slovenski dobavitelj. Tudi če se preselijo s tem slovenski menedžerji na Hrvaško, in ne uspejo ali pa niso pripravljeni preseliti svojega davčnega rezidentstva na Hrvaško, poslej ko prej tam hrvaški kolega ali pa kolegica, ki jih boste nadomestili. Ta dva pojava na Hrvaškem, prvi, preselitev šengenskega mejnega nadzora, režima mejnega nadzora na bosansko mejo in prevzem evra kot pač valute, zakonite valute na Hrvaškem, sta omogočila, da vi danes lahko iz Zagreba neomejeno upravljate s poslovanjem v Sloveniji. Neomejeno. Odločate v Zagrebu, ampak aktivnosti izvajate v Sloveniji. Imate centralni distribucijski center v Samoboru za obe državi. Poglejte, kako rastejo, tako za slovensko mejo proti Zagrebu, skladiščne kapacitete. Vi lahko iz tega centra oskrbujete od tam do Kopra, je bliže kot do Osijeka ali Splita. Se pravi, če lahko tam oskrbuješ Hrvaško, lahko brez težav oskrbuješ Slovenijo. Do Lendave je tako bliže Zagreba kot Ljubljana. Ljubljani se morda ne razume, da je s Ptuja mojega rodnega do Zagreba samo 80 km, da je do Gradca v Avstriji 80 km, do Ljubljane pa 130. In vsi govorimo nemško in hrvaško. Tega se mogoče tu ne zavedajo dovolj, da posel vedno najde pot, ki je učinkovitejša. In če so menedžeri tudi mednarodnih koncernov, ki delujejo v regijah, ki niso centralno slovenske, več kot pol Slovenije je manj kot pol ure vožnje od Avstrije ali Hrvaške. In v tem smislu pač se to dogaja. Imate dnevno migracijo zaposlenih in imate pač migracijo posla. In župani, samo to zaključim, župani recimo teh malo srednje velikih občin na Hrvaškem so izrazito podjetni. Varaždin, Čakovec, tu na mojem koncu, pa tam dol Samobor.
in spodaj proti Karlovcu, ne, so izredno podjetni, ne, in hitro prideš do nekega zemljišča, hitro prideš do dovoljenj, ne, in to ne pomeni zdaj seveda, da ne, bomo Slovenci zato na hitro izgubili standard pri nižje plačanih delovnih mestih napram Hrvaški, če ravno so tam tako močno razbremenili delo, ne, da povprečne neto plače hitro rastejo. Ne, in zdaj danes bodo jeli vprašanje, ampak mene predvsem skrbi in zdaj tu seveda se mi hitro vrže obraz, da se potegujem za ne, svojo plačo. Mislim, ali bom jaz jutri v banki, ali to popolnoma vseeno, da bo kdo drug, če ne bom jaz. Ne. Gre za to, da če izgubimo odločevalce, ne, izgubimo dejansko ves ekosistem. In s kom se bomo pogovarjali? Ena taka izkušnja, recimo, ne, kreditiramo nek večji posel, ne, in zdaj to podjetje ima sedež na Hrvaškem. To se je zgodilo leto in pol in zdaj pač Zagrebačka banka trka na vrata in pravi, da bi refinancirala ta posel celoti. In je samo od njihove vztrajnosti odvisno in lojalnosti, ki ima nek omejitveni dejavnik, ne, teh, s katerimi smo z njim pogovarjali, ne, dokler bodo z nami še delali. Ker mi na Hrvaškem ne smemo neposredno. Zaradi nevremenih vprašanj iz preteklosti. Ne. Se pravi, tu je malo egocentrizma v NLB-jevem pogledu, zato ker če mi izgubimo te ljudi, ki gredo potem v Zagreb, mi ne bomo smeli delati z njimi. Pred časom ste rekli, ne, da pravzaprav Zagreb oziroma Ljubljana ne more konkurirati Zagrebu, ne? Tako kot ste zdaj rekli. Hrvaška, mi smo bili za Hrvaško, ne, sploh za države bivše Jugoslavije, ne, vedno vzor. Torej, in mnogo pred njimi, tudi razvojno. Zdaj nas pravzaprav te države, predvsem pa Hrvaška, ne, počasi ta razvojni zaostanek zmanjšuje. Ne. Kaj smo pravzaprav naredili narobe? Ne? Kako je prišlo do tega pravzaprav? Jaz mislim, da mi potrebujemo zelo malo. Mi potrebujemo neko splošno spoznanje v družbi in tu, zato jaz ves čas govorim o neki veliki koaliciji, ne, kdorkoli že bi to ne bil, ne, ampak govorimo o veliki koaliciji, ki gre čez ideološki sredino, ne, da se poenotimo okrog dveh stvari. Je uspeh dobra stvar ali ne? Tu naslavljam zavist. Ne? In če je nekdo uspel, ali mu privoščimo ustrezno nagrado ali ne. Jaz mislim, tu naslavljam zavist. Ne? Ker vsak malo boljši športnik je hitro, čez 2 milijona letno, ne? Poprečni nogometaš praktično, ne, najboljše plačan slovenski menedžer na tej ravni in tega njemu ne privoščimo, ne, enemu fantu, ki pa v drugi angleški ligi toliko zasluži, pa privoščimo. Ne. Se pravi, a smo sposobni razumeti, ne, da presežemo zavist in da rečemo, ok, želimo si Sloveniji tudi med poslovneži, končni fazi tudi med politiki in jih bolje plačamo, končni fazi tudi med zdravniki v javnem zdravstvu, pa jih bolje plačamo. Ne. Uspeh, ki smo ga pripravljeni in trdo delo, ne, in to trdo delo, ki gre nad 30 ur na teden, kot bi se mi želeli delati, ne, ustrezno nagraditi. Ne, ker nekateri bi pa delali 60 do 70, pa ne, tega ne dovolimo, ne, ker tega ne nagradimo. Ne. Spodbujamo pred časom. Se pravi, a smo sposobni preseči zavist. A dajmo doreči, ljudje, pri nas je uspeh želen. Ne, in dajmo ustrezno potem ne, pripoznati ta uspeh, ustrezno nagraditi, razbremeniti delo, sorazmerno obremeniti premoženje, se absolutno strinjam, tudi večkrat javno povedal, dajmo razumno, sorazmerno ne, obdavčiti premoženje. Zavist je prva taka stvar. Druga stvar pa je, da se poenotimo, da je nacionalni interes majhnega odprtega gospodarstva, kot je slovensko, ki je tako močno odvisno ne, od izvoza svojih storitev in proizvodov, ne, dejansko mednarodna konkurenčnost. Ker če se bomo uspeli o tem dogovoriti, da je mednarodna konkurenčnost ključna prioriteta, potem se bomo tudi vprašali, katere ukrepe potrebujemo, ne, da bomo slovensko mednarodno konkurenčnost izboljševali. In to seveda se ni omejeno na davčni sistem, ne, se seveda gre tudi, ne, se dotika tudi birokratskega okolja, se dotika tudi jasne vizije, katere panoge in tako naprej, ne, s katerimi ukrepi podpornimi posameznih panogah, ne, z urbanističnim načrtovanjem, kako podporiti posamične panoge in tako naprej. Ne. Jaz mislim, da moramo samo ti dve stvari na nek način preseči kot ne, neko dilemo. To, da je, kot rečeno, zavist presežno čustvo v tem narodu, ne, da Slovenija je med najbolj z velika enakosti, oziroma družbene neenakosti, ne, druga na svetu v pozitivno smer. Ne. Pri nas je družbena neenakost med najnižjimi, druga najnižja na svetu, pač te kazalniki hitomerja, zdaj so najbolj verodostojni ali ne, drugo vprašanje. Ne. Mogoče malo manj neenakosti po osebnih prejemkih, pa ne malo več obdavčenosti premoženja, pa na tem strani malo več enakosti, ne, lahko pripelje do tega, da še vedno je to za nas sprejemljivo, upam. Ne. Zato potrebujemo oba pola, da se o tem dogovorita. Ne. Naj se Levica v končni fazi z NSI-jem dogovori, ne, da smo pripravljeni kljub vsemu nagraditi tudi več dela. Ne. Naj dela 30 ur tisti, ki misli, da lahko 30 ur ne, preživi, pa ne, se bo moral vprašati dolgoročno res. Ne. Tisti, ki pa je 80 ur pripravljen delati in zato ima uspehe, ne, pa naj bo ustrezno nagrajen. Ne. Druga stvar pa, da dejansko rečemo skupaj, ne, se dogovorimo, glejte, mi lahko ustvarimo več,
ne, da lahko potem delimo več, ker si želimo seveda pomagati ljudem, ki so pomoči potrebni, pri čemer je ta sistem tudi treba verjetno smiselno prečistiti malo, ne, kakšne oblike pomoči vse se dobivajo, kakšne subvencije, zakaj, ne, in na drugi strani kakšni socialni transferji, zakaj. Ne. Absolutno moramo pomagati vsem, ki so pomoči potrebni, ne. Mnogi pa izigravajo sistem, ne, in je se pač tudi treba v tem delu sistem prečistiti, ne, kaj je upravičeno in kaj ni upravičeno. In ta antagonizem, nasprotovanje med javnim in zasebnim, ki je v veliki meri državno proti privatno, ne, je tu treba preseči na neki točki, ne, zakaj bi nekdo, ki je v zasebni družbi, ne, bil bolje ali slabše nagrajen, ne, zakaj ne rečemo, mi si želimo v javnem zdravstvu in v javnih podjetjih, v pomembni državni lasti najboljše menedžere, ravno tako, in zakaj potem ne ukinemo Lahovnikovega zakona, recimo, ne, dajmo reči, da tudi v državnih podjetjih hočemo najboljše ljudi. In potem moramo primerljivo plačati, ne, z družbami v zasebnem sektorju. Ne. In to je vse povezano z neke vrste zavistjo. Ne. Dajmo s to zavistjo upraviti, ne, in trdo delo in uspešno delo dobro nagraditi. In dajmo na drugi strani reči, mednarodna konkurenčnost je absolutno potreben zadostni pogoj, zato da bomo lahko uspevali kot družba dolgoročno, ne, in razdeljevali več in imeli višje blagostanje. In dajmo se potem vprašati, kaj potrebujemo, da bomo to mednarodno konkurenčnost povečevali, ne zmanjševali trendov. Kakšne ukrepe, ne? Ja. Če torej, imate zelo dobro vpogled seveda tudi v stanje poslovnega okolja v podjetja, ker pač ne nazadnje z njimi močno delate. In ko so zdaj govorila o teh ukrepih, ne, kaj bi morali narediti, kateri bili po vaše 3 ukrepi oziroma spremembe v slovenskem poslovnem okolju, ne, torej katere bi potrebovali, da bi sistemsko v najkrajšem času, ne, povečali konkurenčnost slovenskega gospodarstva? Ja. Če bi imeli to možnost, recimo vlada se sestavi, katere bi bili tisti 3 ukrepi, ki bi jih predlagali, s katerimi bi najhitreje pomagali slovenskemu gospodarstvu? To je težko reči, ampak ne, iz teh nekih povratnih informacij, ki jih dobivamo od velikih družb, velikih sistemov. Ne. Kakorkoli, Slovenija nima dovolj tradicije in zgodovine svobodne zasebne podjetniške pobude, ne, proste gospodarske pobude, da bi lahko ustvarila dovolj močno srednji veliki sektor, ne, tako imajo Nemci, tako imenovani Mittelstand, ne, torej srednje velika podjetja, ne, ki so na nek način hrbtenica. Pri nas velik del bruto družbenega proizvoda še vedno ustvarjajo velika podjetja, ne. Zato je izguba vsakega sedeža velikega podjetja tako bistveno bolj boleča, ne. In zato se treba vprašati, kaj potrebujejo seveda velika podjetja, ne, in kaj potrebujemo za preboj k višji dodani vrednosti. Zato kljub vsemu je pomemben del ukrepov povezan z davčnim sistemom. Ne. Če ravno to bogokletno se sliši, pa ko Brodnjak to izusti, je tako seveda, ne, drugače videno, kot če bi to morda do drug rekel. Ne. Ampak jaz mislim, da je razvojna kapica absolutno nujnost. Ne. Da je to kritično. Zato, ker so tudi menedžeri, pa če niso v državnih podjetjih, pa če to ni nek bančnik, ne, homo economicus, ljudje racionalno odločajo. Ne. In če je seveda tako velika razlika med neto prejemki v bistven bruto strošku tega dela, med Avstrijo, Madžarsko in Hrvaško in Slovenijo, ne, se slej ko prej zgodi nek premik, ne, take drugačne narave. Se pravi, pri nas je dejansko to plačati to delo nekonkurenčno, povsem nekonkurenčno. Ne. 68% davčno breme, ne, ljudje se vedno ustavijo na brutu, ne, je treba gledati bruto, je treba pogledati skupni strošek tega talenta za podjetje. Ne, in če ti od 100 enot, ki jih podjetje odvoji za tega talenta, ne, dobiš na račun 31,8 enot, medtem ko na Hrvaškem 50, v Avstriji tudi več, ne, bistveno več kot pri nas, ne, v Srbiji pa 70, ne, je to pač objektivno dejstvo. Pa se tukaj ne govorimo samo o menedžerjih, ne, o upravah in ampak škarje se začnejo močno odpirati, ne, ko se zgodi najvišji dohodninski razred, 50%, ne, in ko seveda, ker ni omejitve prispevkov. Zdaj vprašanje, kje je kapico razumno postaviti, ne, to 2,5-kratnik, 3-kratnik, ne, tu je seveda lahko se stvar dogovarja, ampak jaz mislim, da je to absolutno nujen ukrep. Druga dimenzija konkurenčnosti je pa na nek način, kjer tudi Evropa seveda izgublja v globalnem kontekstu, ne, je pa ves ta narativ, vsa ta zgodba okrog delali bomo manj. Pa čakajte ljudje, mi imamo demografski izziv zgodovinskih dimenzij, mi nimamo ljudi. In uvažamo seveda talente iz Azije v tem trenutku, ker smo balkanski bazen izpraznili, in mi bi delali manj. Mi to nekdo pojasni matematično. Če imamo seveda vse bolj ostarelo prebivalstvo, ki ga treba oskrbovati, nimamo oskrbovalcev, v šolskih kuhinjah, zdravniških, bolnišničnih kuhinjah nimamo ljudi, in mi bi delali manj.
Mislim, meni se to enostavno ne izide matematično. Ne? Se pravi, vse te neke iluzije, da bomo delali 70 ur, ne, pa že zdaj delamo manj kot druge, ker imamo malice pol ure plačane in tako naprej. Ne? Se pravi, ne delamo tiste pol ure, pa še plačano imamo, ker nekje druge nimajo, ne? Ker vse ok, je tu treba tudi prišteti, ne? K minimalni plači je potrebno prišteti tudi prevoz, tudi malico, ne? Tudi regres ta in on in vse ostalo, ne? In potem na mesečno raven vse to sprovesti in videti potem, kje so ti prejemki v primerjavi z okolico, ne? Pri naši produktivnosti. Ne? Jaz mislim, da je ključna stvar, da se zavemo, da bomo pač morali delati več, ne manj. Ne? In to spodbuditi. Ne? In to spodbuditi. Ja, in zdaj spet ukrep, delali bomo 30 ur. To je zame popolnoma napačen ukrep, oziroma razmišljanje v napačni smeri. Ne? Kako bi spodbudili, motivirali, da bi delali več in ustvarili več in bi bolje plačali. To je zame tudi narativ za to. Ne? Ja, ne pa reči, destimulirati delo, delajte manj, ne? Pa imeti več prejemkov. To ne gre. Ne? Po drugi strani pa je bil tak ukrep, recimo, ki je zame spet popolnoma, ne vem, ignoriranje pa, ne, realnosti, da bomo, ne vem, spodbujali 58-letnike, da delajo manj. Ne, namesto dovolili 67-letniku, če želijo seveda, neomejeno delati ob polni upokojitvi. Ne, se pravi, ta ukrep dovoljevanja dela upokojencev in ne stimuliranja mladim, 58-letniki so mladi, da jaz sem star 52 let, pa se počutim najbolj življenja, jaz ne vem, kako bi se pri 58 pasiviziral. Ne, jaz sem rekel, da se ne bom nikoli upokojil, ker dokler bom z glavo lahko normalno funkcioniral, bom delal, vsaj nekaj svetovalno, nekaj bom hotel delati, nekaj bom hotel biti aktiv, ustvarjati nekaj, ne pa živeti od, ne vem, proračuna. Ne. In morda sem pač jaz specifičen, ampak spodbujati moramo ljudi za delo, jih motivirati za delo in seveda to ustrezno nagraditi, delo ustrezno nagraditi. Ne. In seveda potem to sfinancirati, bodi si za neko razumno stopnjo odločitve premoženja. Če nimamo jasne ideje, kako to hitro narediti, imamo seveda vedno možnost povišati začasno DDV, ne, na Hrvaškem je 25%, skandinavskega države imajo vse bistveno višje, če se že primerjamo o tem. Se pravi, en model sfinanciranja začasnega je lahko začasno dvignen DDV, ne. Zdaj govorijo začasno, že z 19 do 22 dvigni, no pa dobro, Hrvaška ima 25, ne, skandinavska država je pa 24, 25, ne, naš je še vedno relativno razumen, ne, stopnja DDV-ja. In potem, dokaj ne pridemo do neke uniformne odločitve premoženja, ker jaz bi šel z nizko stopnjo, tako kot je Simič predlagal, gospod Simič predlagal, z neko nizko stopnjo na vse premoženje. In potem ni diskusije, zakaj ne nepremičnine, zakaj ja nepremičnine. Vse se premoženje se obdavči. Ni cela 1%, ni cela 2%, vse premoženje. Kripto, nepremičnine, denar. Je problem sicer za zajemom, ne, ampak vseeno. Dokler se nas postavijo vse evidence, pod zajamiš te evidence, ki jih imaš. Ne, in to, kar imaš ovrednoteno. Ampak če se za to odločiš, potem se tudi odločiš, da boš v najkrajšem možnem času vzpostavil vse evidence in zajel premoženje. Ne. Če ne, pa če se pa lomiš in si v dvomih, pa začasno dvigneš DDV. Ne. Tako so Hrvati naredili. In zdaj začenjajo obremenjevati premoženje. Ne. No, sva pri zanimivi debati, prej ste sami omenili, v Slovencih je tradicionalno preveč delitev. Ne? Tiste, ki izhajajo še iz zgodovinskih časov, levi, desni, rdeči, črni in tako naprej. Tako različne barve so tukaj. Ne? Zdaj smo vnesli v bistvu še to javno-zasebno. In še gospodarstveniki na to zelo opozarjajo in tudi ne nazadnje tudi združenja. Ne? Ta delitev umetna med gospodarstvom in podjetji in zaposlenimi. Delojemalci. V bistvu, kdaj bomo v bistvu Slovenke in Slovenci v bistvu prišli ponovno čez te delitve, prišli skupaj in se odločali, ker to, kar se danes pogovarjamo, se pogovarjamo o neki drugačni viziji Slovenije, treba bo sprejeti nek družbeni dogovor o tem, kam si želimo iti, tako z vidika razvojne države in hkrati tudi socialne, ki poskrbi za najšibkejše. Kako, s kakšnim procesom prideti do tega? Bomo to sposobni, bodo za to potrebne morda kasnejše generacije? Kako to preseči? To je daleč najzahtevnejše vprašanje, ker če se mi ves čas nahajamo v položaju nasprotovanja, anti tebi, ti pa anti onmu, vnaprej izključujemo možnost velike koalicije, ki je edini verjetno relevanten poskus dogovora. Ker če imaš ti eno ideologijo in drugo ideologijo, dva vrednostna sistema, potem priti na nekaj, kar je skupni imenovalec brez dogovora, ni mogoče. In potem skačeš z enega ekstrema v drugi ekstrem. In potem se reči, vi ste neoliberalci, vi ste komunjarje, in se en drugega pač na ta način naslavljamo in žalimo, ne pridemo nikamor. Se pravi, zato jaz ves čas govorim že od nekdaj, da je edina rešitev v neke vrste Drnovškovi veliki koaliciji z vsemi trenji, ki so s tem povezani, ampak je to vse poskus
priti na skupni imenovalec in se poenotiti, ne, ali je trdo delo zaželeno ali ne, ali je, če je izvedeno, primerno to ustrezno nagraditi in ne biti zavisten za to, ker je nekdo pripravljen delati več od nekoga, ki je pripravljen delati 30 ur, ne, in zahteva imeti isto plačilo kot on, ki dela 80. Ne. Se pravi, kako se dogovoriti, da je trdo delo, ne, nekaj zaželenega, kljub temu, da dovoljuješ, da nekdo dela manj. In to ustrezno nagraditi brez zavisti. To je najtežje preseči, po moje. To čustvo zavisti je globoko zakoreninjeno, ker izhaja iz nekega konteksta egalitarnosti, ki pa nikoli dejansko ni bil egalitaren. Se razlika med nekaterimi izmi je v preglednosti premožnosti. Pa kdo ima posebne privilegije. Faire ses achats, travailler et se détendre en ligne peut vous exposer à différentes cyber. V socializmu jih načeloma veljaki niso imeli na papirju, ampak so imeli posebne privilegije. V kapitalizmu je pa jasno, da teoretično imaš možnosti s trdim delom napredovati in danes dejansko z informacijsko tehnologijo, z napredkom informacijske tehnologije, s dostopnostjo vsega znanja tega planeta, 3 dotike stran na mobilnem telefonu, to odpira neskončne možnosti tudi ljudem iz socialno šibkejših okolij, da dejansko se izobražujejo, da dejansko imajo neko jasno vizijo o lastnem razvoju, ki jo tako danes uresničijo sami bistveno ceneje kot nekoč, ko si moral upati, da ti starši lahko pomagajo se šolati nekje, na nekem fakulteti nekje daleč stran. Danes ti institucionalnega izobraževanja praktično ne potrebuješ za uspeh. Je v bistvu od tebe odvisno, ali želiš delati več, in če želiš delati več in ustvarjati in to seveda na nek način uspeš doseči, potem to mora biti ustrezno nagrajeno. Če ne boš tak, kot si ambiciozen, šel to poskušati ustvarjati nekam drugam. In med temi izmi je spet ta razlika. Konkurenčna okolja pritegujejo talente in seveda tistemu okolju ti talenti ustvarjajo vrednost in nove rešitve, storitve, proizvode, rešitve. Če temu ni tako, če jih javno na nek način označuješ kot neke povzpetnike, potem je pa to nekaj drugega. To zdaj ne govorim konkretno o nobenih političnih opcijah, ničemer, ampak o sentimentu, o vzdušju. To se potem tudi v javnosti o vzdušju okolju. preseli. Če slavimo uspehe športniki, zakaj ne moramo slaviti uspehov s podjetniki uspešnih? Zakaj ne moramo reči, majko, slovensko podjetje, glej, kaj je ustvarilo. Management je dobro plačano, management je dobro plačano. Kaj je podjetje ustvarilo? Tudi zaposlenih, seveda, njihovih družin potem. Zdaj, če pa ne znamo tega preseči, te zavisti, se pa bojim, da bo zelo, zelo težko in bomo še vedno spremljali trendno, ker te stvari se nikoli ne zgodijo čez noč. Govoriti o rekordnih dobičkih danes je že lahko tvegano, zato ker je zajem davka od dohodkov pravnih oseb v lanskem letu bil nižji pomembno od leta predtem. Se pravi, še vedno govoriti o rekordnih dobičkih je malo mogoče nesorazmerno. Če pogledate samo bančne dobičke, meni je bil v končni fazi leta 2023 imela 550 milijonov, potem 514, potem 503. Tako se govorimo to veliko, ampak to so padajoči dobički, niso rastoči dobički. Enako velja za gospodarstvo, enako velja za obseg industrijske proizvodnje, ki je zanihal za skoraj 4% navzdol v medletni primerjavi. Prvič v zgodovini imamo v predelovalnih dejavnostih manj zaposlenih kot v javnem sektorju. Tako da to so neki pomembni strukturni premiki, ki govorijo o substanci ustvarjanja vrednosti v naciji in v nacionalnem gospodarstvu. In se moramo čez spraševati, ali ta trend morda pa postal prenevaren. Če smo zdaj že samo še 1% gospodarski rasti, seveda lahko pričakujemo 2%, ampak lani smo tudi pričakovali 2,5%, pa na koncu bila 1%. In ti trendi jih je treba razumeti. Če bo mednarodna konkurenčnost še vedno pešala, tudi če bo stagnirala, smo v položaju, ko ni ustrezna, ko je v primerjavi z nekaterimi okoliškimi državami pač nižja. Če bo pa še kakšni drugi ukrepi bili sprejemani v smeri še nadaljnjega zniževanja, bi bilo lahko to pa kardinalne posledice, radikalne posledice, negativne. Tako da se moramo začeti res ukvarjati s tem, da jo začnemo nazaj spodbujati. Da jo začnemo nazaj spodbujati. In to ni mogoče brez zavedanja, da je uspeh zaželen. Ni mogoče. Preprosto ni mogoče. Tako da, ali lahko pride do spremembe tega občutja? Jaz mislim, da samo, če se sestavimo v neko veliko koalicijo. Kakšnakoli že bo. Kdorkoli bo že tam sedel. In ne samo v politiki, ampak tudi kot družba. Kot družba, govorimo o družbi. Tako. Gremo v zadnji del najnega pogovora, zato morda kakšna stvar tudi malček bolj osebna. Gospodarstveniki se običajno ne želijo izpostavljati v javnosti, že težko pohvalijo svoje uspehe, kaj šele, da bi bili kritični recimo do neustreznega poslovnega okolja. Vi ste recimo temu aktivni državljan.
v pozitivnem pomenu besede, torej ste se izpostavili, ne, ste upozorili na določene anomalije, na negativne trende, s čimer ste seveda poželi tudi pogrom strani dela politike, tudi javnosti. Kaj je tisto, kar vas pravzaprav žene, da to ohranite to hrbtenico, ne, in da kljub vsemu temu poveste svoje mnenje v javnosti? Dobro, ne vem, se mi zdi, da sem res domoljub, zdaj pa spet lahko to naleti na tak ali drugačen odziv. Ni mi vseeno, jaz sem že delal v tujini enkrat, na nek način na pol prisilno bil izgnan. Pa če bi moral še enkrat spet iti, bi mi bilo žal, da nisem vse poskusil, ne, v tisti svoji vlogi takrat se oglasiti, ko sem ocenil, da trendno pač, ne, zadeve gredo v napačni smeri. Nimam več kaj povedati, jaz sem pač na to temo svoje povedal, se več ne opredeljujem, ne, do politike v nobenem kontekstu, pogovarjam se izključno samo o konkurenčnosti gospodarskega okolja. Čutil sem se enostavno dolžen to takrat povedati, ne, nimam pa temu kaj dodati. No, in se mi zdi, da je bilo na način, kot je bilo povedano, dovolj nedvomno enoznačno jasno, da mislim to resno, da je iskreno, da ni nobene skrite agende za tem, druge kot da dejansko, ne, želim na ta način opozoriti na to dvoje, ne, zavist kot zaviralni element, ne, in na pešenje mednarodne konkurenčnosti kot druge vrste zaviralni element, ko gre za izboljševanje blagostanja, ne izgubljanje, ne, zmožnosti zagotavljanja blagostanja. To je vse in nič drugega. Prejeli ste nagrado, ne, kot sem omenil, Gospodarske zbornice za izjemne gospodarske dosežke. Kaj za vas danes pomeni pravzaprav uspeh? Ga danes razumete drugače, kot ste ga morda na začetku vaše karierne poti, 20 let nazaj, ne vem? Pa ne vem, jaz mislim, da bil sem športnik, ne, pa iz športa jemljem vedno analogije, ko se v poslu pojavljam. In športnik se vedno postavi nov cilj, ne, se pravi, ko pride do enega mejnika, greš do naslednjega mejnika, ne, osvojiš državno prvenstvo, pa potem te zanima, ne, balkansko prvenstvo, pa potem te zanima evropsko prvenstvo, pa na koncu svetovno prvenstvo, ne. Tako vedno najdeš nek nov motiv. Tako da zdaj, ne vem, za to nagrado mi je potrditev, pomembna potrditev, na drugi strani pa ta rating, kot se prej govorila, je hišo postavil povsem novo luč, ne, spet neka nova potrditev. Zdaj, kak večji prevzem, ne, še kakšne druge banke, nekje vstop na hrvaški trg je bil za mene recimo izjemno pomembna zgodovinska potrditev, ne. Tako da vedno iščeš nek nov naslednji korak, ki te napaja s pozitivno energijo in najdeš motivacijo, da greš v tisti smeri. Se pravi, skušam to narediti kot neke vrste olimpijsko ambicijo. Na olimpijske igre ne greš, ne, samo tekmovati, skušaš, če hočeš tam zmagati, ne, moraš imeti jasen cilj. Če hočeš osvojiti medaljo, moraš imeti jasen cilj, želim osvojiti medaljo. Ker samo potem boš delal dovolj trdo, ne, dovolj pogumno, ne, v določenih trenutkih se v zelo nezahtevnih, negotovih okoliščinah pač ne znal odporno, ne, odzvati. Tako da, in to je to v bistvu, ne, jemljem to kot pomembno potrditev. No. Tako kot kariero vseh uspešnih ljudi in tudi športnikov, ne, ima vzpone in padce. Verjetno je tudi vaše sestavljanje, ne, tako iz uspehov, kot seveda tudi kakšnega poraza. Je kakšen neuspeh, ki se ga spomnite, iz katerega ste se nekaj naučili za prihodnost? Mislim, iz osebnega športnega kariere sem v polfinalu državnega prvenstva. Predvsem poslovnega. Ja, ne, zgubil, pa potem zmagal bronzasto medaljo, pa se naučil, da moraš trenirati bistveno več za zlato medaljo, ne. Ne, poslovno pa to, da nisem dobil dovoljenja Agencije za zavarovalni nadzor za opravljanje funkcij člana uprave Zavarovalnice Triglav, ne. Recimo, ne. Meni ni bilo jasno zakaj, ampak je bilo to zelo jasno sporočilo in sem šel v tujino takrat, recimo za 2 leti, ne. In mi je pa to bilo, kolikor sem to doživel takrat kot padec in pomemben nek izkaz nezaupanja, pa ključna odskočna deska za naprej, ker sem šel pa v projekt, ne, v katerem sem se ponaučil vse, kar je potrebno v prestrukturiranju, zahtevnem prestrukturiranju velike finančne mednarodne skupine. In je to bila zame desko odskočna deska, da sem si drznil, recimo, ne, se sploh podati v NLB zgodbo. Ne, in na ta način se vse v življenju zgodi z razlogom, se zdi. Ko Blaž Brodnjak odloži kravato, zapre vrata pisarne, kdo je brez funkcije CEO oziroma CEO, predsednik uprave banke? CEO je doma žena, ne, to je jasno. In ti to tudi zlasti pove, tu pa nisi šef, ne. Ampak na drugi strani pa vlagam praktično večino svojega prostega časa, ki ga ne posvetim neposredno družinskim članom, ne, sem že dedek 2 prekrasnih vnuk in imam 3 otroke tudi, ki so, hvala Bogu, energični in zdravi. In me napaja z neverjetnim zadovoljstvom. Imam pa tudi družinski projekt, ki je v bistvu podjetniški startup, ne,
skupaj z bratom, soprogo, pa starši so še vedno močno vpeti v to, pa hči, ne, tako da je v bistvu 3-generacijski projekt, kjer kmetijsko posestvo razvijamo, kmetijsko-turistično zgodbo, ne, tako da mi je zelo dobro poznano birokratsko okolje, kako se do kmetijstva vedemo, kako se tega mikro okolja vedemo. In me to napada z neko posebno energijo, zato ker gre za seveda tak projekt, ki je malo idealističen. Ne. Iz Haloza so se dobavljali vina na cesarski dvor, mes je pa obseg površin vinogradov upadal na 25% nekdanjega. In se mi zdi, da s tem na nek način moja družina, s tem, ko vlaga vse, kar so 3 generacije ustvarile, v ta projekt vrača nekaj temu okolju, odkoder izhajamo. Ne. In me to napada z neko posebno energijo, iskreno. Pa ko dam Korentovo upravo na se, pa sploh se mi zdi, je ta stik s tradicijo in okoljem toliko močno izražen. Katera vaša osebna lastnost vam je v karieri najbolj pomagala? In katera mogoče spravlja kdaj tudi v težave? Vztrajnost. Vztrajnost, absolutno. Mislim, ko si nekaj zabijem v glavo, pač tako dolgo v te smeri nekaj prcam, da se nekaj proti cilju. Ja, da se nekaj zgodi, ali za to olimpijska ambicija ni. If you understand English but can't speak, this is for you. You know the words. Na drugi strani pa tisto, kar mi povzroča največ težav, ker ljudje to mnogi razumejo, sploh v centralno slovenskem okolju, ki je bolj diplomatsko nastrojeno. Mi Štajerci smo bolj kot Dolenčki in Primorci, bolj balkanski. Je pa strast. Bolj neposredni, direktni. Strastni. Moj nastop je bolj energičen, zato ker jaz, ko v nekaj iskreno verjamem, v to vložim pač energijo. In to je iskrena strast, ki pa na nekoga, ki je bolj rezervirane narave, lahko deluje preagresivno. In to so velikokrat očitki. Na ta način ne boš prišel daleč, na ta način pač ne moramo se pogovarjati, ampak na koncu, ko vidim, kaj se je zgodilo recimo na poslovni poti, potem skozi neko verigo dogodkov, pa je bila ta strast velikokrat odločilna, da se je to zgodilo. Prej ste že sami omenili, da ste v Halozah, tam odkudar ste doma, vzpostavili družinsko kmetijo oziroma vinsko klet, familija, pomenljivo, cela družina pravzaprav je vključena v to. Kako to, da se je bankir odločil v bistvu za tako povsem drugačno poslovno pot? Zato, ker je bil prej je bil vinogradnik kot bankir. Jaz sem trte obrazoval, ko sem bil star 12 let. Moj dedek je nasadil vinograd 5004, ko sem se jaz rodil leta 74, prihajam pač iz haloške družine, kjer je vsak imel svoj nek vinograd. Moj praded je bil prekupčevalec z vinom takrat, že pred 100 leti in več. Moj ded je bil pa eden od ključnih avtorjev etikete Ptujskega Pelinkovca in bil prodajni direktor družbe Haloški biser, ki je na Ptuju upravljala s vsemi ptujskimi gostilnami v socializmu. In Ptuj je bil mesto z največ gostilniškimi površinami na prebivalca, tako da je v bistvu to v krvi, se mi zdi. Ne bo prej v krvi kot bančništvo. Bančništvo je v bistvu naključno. Jaz sem študiral poslovne finance in sem takrat imel neko željo, ko so bile v 3. letniku dovoljene sanje, ker takrat smo se osamosvojili. In smo verjeli, da gremo v smeri razvoja tržnega gospodarstva z razvojem kapitalskega trga, da se bodo podjetja financirala svoj razvoj za izdajo delnic, obveznic. Tudi moja tema diplomske naloge je bila financiranje razvoja podjetja prek neposrednih finančnih oblik, se pravi delnic in obveznic. In sem začel kot borzni posrednik. In potem, seveda, če si želel biti borzni posrednik v Sloveniji, si moral biti na nek način v Ljubljani. Jaz sem vsak dan se vozil s Ptuja v Ljubljano. In to je bilo relativno naporno, 5:45 zjutraj v avtu, da sem bil do 8 pisarni, ker takrat je bila samo še Slovenika, pol avtocesta do Arje vasi, potem po čez Trojane in vasi. In nazaj večer ob 10 in je žena zanosla in so takrat je rekla, dragi moj, to tako ne bo šlo, če te ne bo doma. In sem takrat iskal zaposlitev dejansko nekje bliže domu in se je pojavila možnost v Mariboru in je to bila banka. Tako da sem jaz v bistvu po naključju postal bančnik. Zdaj pa seveda imam za sabo teh 21 ali več nadzorniških in vodilnih položajev v finančnih institucijah mednarodnih v 8 državah. Je torej vinogradništvo, vinarstvo in posel familije, torej na nek način vaš dom, karierni, kamor se boste vrnili, ko boste zaključili kariero? Zagotovo, mislim, jaz se bom absolutno preselil nazaj. Jaz sem lokalpatriot v srcu, jaz se tam najboljše počutim v tistem okolju in ko bom zaključil z izvršno kariero, kar se bo zgodilo tam nekje verjetno v roku 10 let,
si zlahka predstavljam, da bi bil na razpolago še komu, če bi ocenil, da sem lahko v neki svetovalni vlogi, nadzorniški vlogi. Ne. Bom pa glavnino dneva preživel v Vinogradu, večerov pa ob gostih. Ne moram mimo vprašanja, vaše najljubše vino? Pa dobro, naša domača grašica. Ne. Aha, ok, super. Vaš urnik je zelo zahteven, si predstavljam zelo intenziven. Kje danes Blaž Brodnjak najde energijo, tisti notranji mir? Kam se zateče, ko potrebuje malček reseta? Ravno to, da odklopim, ne, to rutino tega finančnega, gospodarskega dela, razmišljam o tem, kako sorto bomo nasadili pa von del vinograda. Samo pri zadnjem vprašanju, ne, ponavadi goste v naših podcastih prosim za kakšen poslovni nasvet drugim gospodarstvenikom z vidika svoje pozitivne izkušnje. Glede na najin pogovor danes bi vas pa prosil za pravzaprav sklepno misel, ne, za naše poslušalke, poslušalce, kako skupaj veslati, ne, torej v smeri boljše razvojno naravnane Slovenije. In ne bo to na nek način zaključna misel najinega pogovora danes. Sedimo za mizo in presezimo v bistvu, ne, te dve ključni stvari, zavist in zavedanje, da je mednarodna konkurenčnost ključna stvar. Ob tem uporabimo olimpijsko ambicijo, ne sprejemamo pač nekih argumenta moči, ampak sprejemamo moč argumenta in ob tem apliciramo dovolj strasti, pa bomo uspeli. S to mislijo, mislim, da je nekaj za dodati, bi zaključil najin pogovor. Blaž Brodnjak, še enkrat iskrene čestitke za nagrado Gospodarske zbornice Slovenije in hvala za vaš čas in za tale odkrit, iskren pogovor. Najlepša hvala v imenu 8100 kolegic in kolegov iz NLB skupine. In seveda uspešno poslovanje NLB še naprej. Najlepša hvala.